Penti da ne bom pustil fajno šprut, da mi bo pridigal. Joj, ne bom. No, Penti ne bom pridigal, no. Pristal sem, da bom sedel v cerkvi in škripal z obnje. Ne bom pa molil. Ne bom jedel kostje. Če kdo slučajno imel mislih, da bi to hišo blagoslovil, ti kar no, takoj povem. No, brega blagoslavljanja hiše ne bom. Barikade postavljam. Če ti bo popis, hiša je imela bazen, ko je bila zgrajena. Tukaj, kjer je zdaj garaža, ki so se jo postavili v korak. A se to res še zmeri počne, da ženini kupujejo neveste in te fantoščine? Kaj hočeš reči? Ne, zdaj pa sebe pogled, si vas že kot ena koala, pa še zmeraj hodaš. Ti si ga naredil v 2 letih, zato ker nisi vedel, kaj početi sam sabo, po tistem, kar so te v šoli odžagali. Če ti to takrat 48 ga Stalinu ne bi rekel ne, ne samo, da ne vemo, kaj bi bilo z našo državo, ampak tudi ne vemo, kako bi izgledala naša družina. Dunje mogoče sploh ne bi bilo. Kako ne bi bilo Dunje? Stalo družina. Babica Ruža je imela med Titovimi generali občudovalce. Tu ni pepelnik. Če ga pa ni. Se je polomljeno. Tak lep servis je bil. Porcelan iz pešte. Nismo prišli sem, da bi se ozirali v preteklost. Gledati moramo v prihodnost. Tale soba in ta zraven sta zdaj naši. Včasih se vprašam, kako je, če začneš novo življenje v novi deželi. Nobena ženska z otrokom ne bo pristala na cesti, prepuščena sama se. Saša, najina hči, ne bo nikoli nobene zaslužkinja. Samo to mi povej, ali je moja ali je njegova. Povej mi, da se ne bom več mučil. Tvoja je in moja, najin otrok je. Prababica Monika je živela v tej hiši in je delala kot služkinja. Je bila pač zelo revna in je morala babico Ružo za nekaj časa dati drugim ljudem. Ampak jo je potem vzela nazaj. Dekleta so bila od nekdaj breme. A sploh veš, kam greš? Vem. Kam? V Mostar. Kaj bi bilo narobe s tem, da bi bila cela hiša vaša? Morala bi biti vaša. Takrat se nismo mogli same odločati, zdaj se pa lahko. V komunizmu so vse naše glavne zgodovinske osebnosti degradirali, zato da bi zatrli našo narodno zavest. S tem so dosegli, da se sramujemo sami sebe. Lucija, poslušaj. Ne vem, kaj vse še bo, ampak vse to tukaj je tvoje. Vse to pripada tebi. Tebi in tvojim. Zapomni si to. A si boš zapomnila? Bom. Odkud Damir je to keša z vsemi temi propadljimi firmami? Pa kaj, bi se moral Damir mogoče zagovarjati pred tabo, ali kaj? Pred tabo to pojma nimaš in cele dneve ne delaš drugo, kot če pišu knjiženci. To ne spremeni dejstva. Da ste lepo tiho in mirno gledate, kako kupuje hišo in meče ljudi na cesto. Plačal jim je! Pa kaj je s tabo? Kaj imaš ti to proti, da dobimo hišo, ki nam i tak pripada? Pa odkje teb, da nam pripada? Karolina je tako rekla in če bi jo omogočila, da bi napisala v poroko čisto tako, da bi dobili konkretne dokaze. In tudi prababica Monika je govorila, da hiša pripada nam. No, ampak je bila tako senilna, noben ni razumel, kaj govori. Evo, vidiš, vidim kaj! Naši v Nemčiji pravijo, da bo vojna. Dejstvo je, da ga ni noben vprašal. Jaz sem ga vprašal. Jaz sem vprašal, da mi je to res. To glede grožnje.